Mir je stvar volje. Vse konflikte lahko umirimo, zato ni prav nikakršnega upravičila, da bi konflikti postali večni. To je življenjski moto Martija Ahtisarija, ki je za svoje dolgoletno reševanje mednarodnih sporov prejel Nobelovo nagrado za mir in danes eno šole po vsem svetu praznujemo Ahtisarijev dan in dan sprave. Kot pravi Ahtisari, je možno pomiriti vse konflikte, vendar ne gre le za velike mednarodne konflikte, ampak tudi za vsakdanje spore med povsem običajnimi ljudmi, v šoli, v družini, med prijatelji. Zmerom obstajajo ljudje, s katerimi se ne strinjamo ali se preprosto ne ujamemo. Pomislimo nase, sem morda s kom v sporu? Sem morda koga prizadel, pa se nikoli pogovoril o tem in se opravičil? So okrog mene ljudje, ki bi morali medsebojne razlike zgladiti in jih sprejeti? Vabimo vas, da v Ahtisarijevem duhu danes gladimo vse spore. Če tega ne zmoremo sami, poskusimo z mediatorjem, naprimer sošolcem ali učiteljem. Učitelji ste tisti, ki lahko naredite razliko. Tudi Marti Ahtisari je na začetku svoje kariere opravljal učiteljski poklic. Učitelji pri svojem delu potrebujete veliko sposobnosti za pogajanja in predvsem pravičnosti. Odgovornost imate do vsakega izmed svojih učencev. Nikogar ne morete preprosto izpustiti. Tudi sajenje dreves je v bistvu sajenje semen upanja in tolerance. Veliko eno šol praznuje Ahtisarijev teden in dan sprave in tega dne bodo posadili drevo sprave. Vemo, da bodo ta semena zrasla z nami v miru in harmoniji. Želimo vam nepozaben dan sprave.